Živijo, sem Gal. Cestno kolesarstvo treniram že 2 leti. In to v majici istega kluba, kot je začel Matej Mohovič. Moj vzornik, ki ga bom danes poznal. Živijo, zdravo. Najprej imam zate nekaj kratkih vprašanj. Še kdaj kolesariš v gmajni? Ja, velikrat. Imaš še kdaj težave z upenjenjem čevlja? Načeloma ne. Včasih no, vse te preseneti, pa se kaj zgodi, ampak ne zelo pogosto. Zdaj pa si bo vozila malo več časa. Imaš kakšen nasvet, kako premagati strah pred vožnjo v skupini? Vaja dela mojstra, da več, ko se voziš v skupini, več narediš napak in iz teh napak se potem naučiš. Danes je pač vožnja v skupini zame nekaj podzavestnega, ne? Sploh se v bistvu dobro ne zavedam, kako hitro gremo in kako blizu drug drugega smo. Kdo je tvoj vzornik? Moj edini vzornik v življenju se mi zdi, da so bili moji starši. Nisem pa nikoli imel vzornika, sploh pa ne v svetu kolesarstva, ker sem v bistvu se s kolesarstvom začel ukvarjati s potoma. Katera vrsta tekme pa te je najbolj pisana na kožu? Enodnevne klasike, tiste največje in najtežje, če posebej tiste prve v spomladanskem delu sezone. Od dirke Milano San Remo, pa potem Paris-Roubaix in dirke po Flandriji. V knjigi Mohopedija je kar nekaj vrstic namenjenih padcem. Kaj te je pa v vseh teh odrgninah gnalo nazaj na kolo? Vztrajnost je zelo, zelo pomembna. Če si želiš biti vrhunski, verjetno ne sem kolesar, ampak tudi karkoli drugega v življenju. Tisto, kar me je gnalo nazaj, je bilo v bistvu sama strast do kolesarjenja. Na kolesu se počutim svobodnega in vsakeč, ko padem, komaj čakam, da bom lahko nazaj. Nikoli nisem imel težav z motivacijo, da bi potem nazaj začel, ali pa strahu pred novimi padci in nezgodami. Bil si zlati maturant. Kako ti je vse to poleg kolesarstva uspelo? Sem vedno rad hodil v šolo, zelo sem užival, rad poslušal pri pouku, vedno sem bil tisti, ki je prvi dvignil roko in sošolci me nikoli niso marali, ker so šli vsi špricati, jaz nisem želel. Tako da ja, spotoma sem si naprej splaniral, pa je nekako šlo tudi učenje in treninje. Ta pogovor je bil res super in tudi jaz bom potiskal naprej, če tudi se mi zudi kakšen padec.